Temelj je nevidna osnova vsake zgradbe. Hidroizolacija temeljev je eno pomembnejših gradbenih del, ki pa pri starejših hišah večinoma ni bila izvedena. V takšnih letnih prostorih zamaka, odpadajo talne obloge in ometi, prisotni sta plesen in vlaga. Strokovnjaka smo zato povprašali, kako se lotiti sanacije takšnega objekta. Tukaj imamo en lep primer, ko so se lastniki lotili celovite prenove starejše stanovanjske hiše, letnik 66. Torej, adaptirali bodo v celoti, menjali bodo okna, izolirali bodo ovoj stavbe, izolirali bodo tudi podstrešje oziroma strop proti podstrešju. In kar bi bilo zelo dobro to poudariti je to, da so se sanacije lotili premišljeno in najprej odpravili napake, ki so bile kot posledica talne vode, ki se tu pojavlja, ker tukaj imamo zemljo zelo ilovnato in talna voda se je v kletnih prostorih pojavljala. Če hočemo sanacijo pravilno in strokovno izvesti, moramo najprej odpraviti te težave, sicer z izolacijo in ne odpravo teh težav lahko stanje poslabšamo. Poiskali so tudi nas, svetovalno službo in svet, kjer so dobili osnovne informacije. Na to so se odločili na osnovi teh informacij za izvajalca. Izvajalc, ki izvaja sanacijo kleti, torej tega problemu navlažovanja kleti, ima tukaj že bogate izkušnje in prav to bi poudaril pri gledalcih. Poiščite izvajalce, ki imajo na tem področju zelo dobre reference, torej ki so že delali na tem področju, torej strokovnjake, ki poznajo to področje. Sanacija je potekala na zunanjem in pa na notranjem delu. Zunaj so okrog in okrog stanovanjske stavbe izkopali do višine temeljev, odkopali, počistili zunanji zid, odstranili staro met, napravili hidroizolacijo, toplotno izolacijo v debelini 8 cm, kot vidite, in dali tudi bradavičasto folijo. Torej, na izravnalni beton spodaj so položili drenažno trev, katero so zasuli z gramozom. Uporabili so tudi tekstilni filc, torej, da se zemljina, s katero je nasuto, ne meša z gramozom. Ko bo sanacija končana, bodo še končali z tlakovci, seveda, ki morajo biti v določenem nagibu, da meteorna voda odteka od same hiše in pa spoj tlakovcev za samo stavbo, za ovojen stavbo, mora biti izveden z trajno elastičnim kitom, tako da ne pride do zatekanja vode. Torej, v notranjih prostorih, kot vidimo, so izvajalci odstranili omet do višine, kjer se je pojavljala vlaga, plus dodatno še približno dve debelini zidu, cirka na enem metru. Torej, na teh notranjih stenah, ki so opečnate, in na zunanjih, ki so betonske. V te stene so navrtali luknje, v katere bodo dali tudi emulzijo oziroma pasto za preprečevanje dviga kapilarne vlage. Dobro je, da se iz fuh na opečnatem zidu odstrani tudi vsaj centimeter do 2 cm ometa, ker tukaj je koncentracija teh soli. Izvajalci bodo na to zidove obmetali z hitro sušečim ometom, kateri nam omogoča torej, sprejem in razširitev vlage na večjo površino. Kot vidimo na sosednjem zidu, ki je betonski, so s temi deli že začeli, potem sledi še zaključni finalni sloj. V notranjosti so tudi odvodnjavali, torej vse vode odpeljali v zbirni jašek na zunanjosti in nato naprej v skupno odvodnjavanje. Tako da smatram, da so lastniki celovito, pravilno rešili problem pojavljanja te vlage oziroma navlaževanja zidov. Torej, ekosklad za te namene nudi najprej za izolacijo tal v kleti, nudi ugodne ekološke kredite. Za izolacijo oboda hiše, kjer spada tudi ta del, ki je vkopan v zemljo, prav tako nudi ekosklad ugodne kredite in pa tudi nepovratna sredstva. Vkolikor je debelina izolacije dela ovoja stavbe vkopanega v zemljo manjša, se stroški priznajo iz naslova nakup in vgradnja toplotne izolacije podzidka, cokla, ter vgradnjo vertikalne hidroizolacije na predelu podzidka, torej tega cokla. Torej, pridite do nas v svetovalne pisarne, kjer se bomo pogovorili o vašem problemu in skupaj našli za vas najboljšo rešitev.